Na isti dan pod enakimi pogoji. Nacionalno preverjanje znanja je obvezno za vse 6. in 9. Pri poskusnem e-testiranju, ki je bilo marca, pa je sodelovalo več kot 90% šol. Vsi smo bili veseli, da so nam dopustili, da smo enkrat to poskusili, če se slučajno bi kdaj zgodilo, da pišemo na računalnik. Meni osebno ni bilo neki fajn, ker mi ni všeč iz računalnika dal brati. Povedali so mi, da se jim zdi sistem načina reševanja nalog zapleten in zamuden predvsem. Namenjeno je bilo spoznavanju novega načina reševanja nalog, ne preverjanju konkretnih znanj. Tako je pri Državnem izpitnem centru so preizkusili orodja za elektronsko preverjanje in elektronsko ocenjevanje znanja, ko in če bi bilo treba posodobiti izobraževalni program tako, da bi uporabljali več sodobne tehnologije. Moja ocena še pred zaključnimi analizami je, da je za preverjanje znanja v šolah, ne za ocenjevanje, bodo po moji rezultati vzpodbudni. Ker le malo učencev je bilo zelo kritično, da niso mogli not priti, da se je ugašala stvar. To je vse pod 10% negativnih mnenj. Veliko težje se bere na računalniku kot pa na papirju in so oči bolele, koncentracija je padala. Ni prostora za stranske račune. Da lahko prej oddaš vse, lahko tudi, naprimer, če kaj ne veš, na internet pogledaš na hiter. Slabosti so pa to, da strah te je, da boš kaj narobe pritisnil. Je ravnilo bilo zelo težko uporabiti. V bistvu sem bila bolj skoncentrirana, ker sem pisala na računalnik. Všeč mi je bilo, da smo lahko na tipkovnice pisali, niso bile glih veliko roke utrujene. Po počitnicah bodo roke bolj utrujene. Nacionalno preverjanje znanja pa bo enako kot vsa leta doslej. Tudi težavnost nalog ne bo nič drugačna. Če bo razred ravno v tistem času moral v karanteno, bodo učenci NPZ lahko pisali kasneje, le njihovi rezultati se ne bodo upoštevali pri analizi v sistemih Republiškega izpitnega centra. Letošnje leto bi sistem, šola, razred radi vedeli, kaj so se naučili, kaj se pa niso naučili. Po analizi rezultatov bodo učitelji in profesorji v srednjih šolah prihodnje šolsko leto lahko bolj pozorni na snov, ki je niste dovolj dobro usvojili. Super, da dobimo eno povratno informacijo pred srednjo šolo. Meni osebno ni fajn, da jih pišemo, ker lahko tudi se iz testov vidi, koliko znamo in koliko ne. Rezultati pa ne bodo vplivali na vpis na izbrano srednjo šolo.